Evo, ko Jure prije tako obložen, pa znate kam gremo. Alo, daj nehaj snemat, ni da nas zvok. Kaj rabim? Je vse. Think fast! Osem, dej! Evo, dokod bo šlo? To je pa ko pride turista v Damelj. Meksikanci so došli v Damelj. Evo, naš kamerman gre danes prvič primat, pravljen je, s osnovno navezo. Zdaj bom pokazal, kako se naredi osmica. Tako zmerimo. Iz obeh zanke. Zdaj pa sledimo. Evo, lepo. Osmica, ne? Johnny, gdje se malo si igraj? Bo malo osvobodimo, kaj malo jezli. Zmeraj vlečeš od sebe, nikdar pač to? prepasno zmeraj jesti. Evo, pravilno. Kar tam primi, više da noge pa leži vpneš. Samo da je više nogu, naprimer desno. Tam je dobro primek, ne? E to tako se postavi, e to. Nič, naplezali smo se. Grem gledat, kako bo Slovenija zmagala. Andrej, za koga pa ti navijaš? Končno napadu, Ajmo, jedi paeljo, da dobrim.